župan. V svetu živijo mnogi narodi, ki so večji, številčnejši, pa vendar nimajo svoje države. Po svetu hodijo razseljeni ljudje, ki so svojo domovino izgubili ali so jo morali zaradi človeške sebičnosti zapustiti. Mi jo imamo in se zavedamo, koliko truda in žrtev je bilo potrebnih za to. Kako pa mladi razumejo pojem domovine? Matevž Lukar nam bo zaupal svoj pogled na njo. Matevž, prosim. Zakaj? Ker je nam tako rad